Jasna Martinjak, pozdravljena. Ti si ena izmed koordinatork večjih skupin, ki so se združile v gibanje Triglav. Pa bi te prosila, če lahko malo opišeš, kaj je namen tega gibanja in kakšne so vaše aktivnosti do sedaj. Ja, lepo pozdravljena Mirjana in lepo pozdravljeni gledalci. Sem Jasna Martinjak, pobudnica koordinacije, ki je rodila gibanje Triglav. Res je, da povezujemo različna gibanja in skupine, ki se zlasti v letošnjem času prizadevamo priti med gledalce, med ljudi z resnico in z določenimi akcijami to spodbujamo. Danes smo oddali na NIJZ določeno vprašanje, na katera želimo odgovor. Pripravljamo pa tudi okroglo mizo z zdravniki, ki so se izpostavili letos in so pripravljeni spregovoriti resnico o COVID-19. Zdravnikov je več, vendar jih na prvo omizje sprejmemo omejeno število, bomo pa nadaljevali s temi oddajami. Ja, zdi se nam, da se vedno več zdravnikov in strokovnjakov oglaša, sploh potem, ko čutijo spodbudo ob tem, ko so se izpostavili prvi. Na čem temeljijo vaše pobude? Naše pobude temeljijo na situaciji, ki je nastala kot posledica neresničnega poročanja naših množičnih medijev, žal. In seveda zaražirane situacije po imenu pandemija, epidemija, koronavirus, COVID in tako dalje. Se zavedaš, da si prav v tem trenutku že označena kot teoretik zarote? Zavedam se, da sem označena kot teoretik zarote, ampak resnica je na zatožni klopi v tem času. In je pomembno, da se združimo in da se poznamo in skupaj delujemo vsi, ki resnico poznamo in morda s tem opogumimo tudi ljudi, ki bi si želeli govoriti o resnici, pa si zaradi različnih okoliščin tega še ne upajo. Lahko povem, da se je ta zadeva načrtovala 50 let, da jo je NASA objavila leta 2001 na svoji spletni strani, nemška vlada leta 2013 v svojem dokumentu, ki je praktično identičen Rockefellerjevemu dokumentu Lockstep. Naj omenim, da smo bili pred dobrim mesecem pri predsedniku Pahorju in smo mu vse te dokumente dostavili. Viri so recimo platforma Svetovne zdravstvene organizacije, potem recimo televizija Fox News je objavila kratek prispevek o tem, kako je bila pandemija razglašena en dan potem, ko je Bill Gates nakazal dodatno dozo denarja za takozvane korona ukrepe. Je pa jasno, da Svetovna zdravstvena organizacija ni želela razglasiti pandemije, dokler ni bila dodatno plačana, se pravi, ti viri obstajajo. Zakonodaja dejansko temelji na dirigiranju režiserjev vsega tega. Kdor je gledal dogodek 201 oziroma Event 201, ki je bil novembra 2019 v New Yorku, lahko vidi, da se na tem omizju dogovorijo poslovni partnerji projekta koronavirusa oziroma COVID, na katerem izpostavijo tudi vprašanje suverenosti narodov in jim je jasno, da se bodo soočili s suverenostjo narodov. Se pravi, sprejemanje zakonodaje v tem smislu nam pove, da so uspešno, bom rekla, zaobšli našo suverenost, na nas, ljudeh, pa je, da tukaj postavimo mejo. Vsi, ki se tega zavedamo, vsi, ki poznamo to ozadje, smo dolžni kot, lahko bi rekla, odgovorni starši postaviti mejo in sporočati, da te stvari poznamo in da ne bomo dovolili, da kapital vpliva na našo suverenost, na kakršen koli način. Ampak videti je, da se bodo zadeve precej zaostrile tudi s predlogom novele zakona o nalezljivih boleznih. Kako boste kot gibanje ukrepali? Naša naloga, naša prvenstvena naloga je informirati, obveščati, ozaveščati in iz tega naslova je tudi nastala informacijska platforma triglavmedia.si, ki bo začela vse informacije, ki smo jih do zdaj zbrali in se pravi tudi informacije povezane z akcijami, maksimalno širiti v slovenski medijski prostor in v slovenski prostor.
Lahko na kratko še nekaj o današnji akciji. Zelo sem vesela, da smo uspeli uročiti nekaj ključnih vprašanj v povezavi z trenutno situacijo na Nacionalni inštitut za javno zdravje in sem hvaležna vsem, ki so pri tem sodelovali, da je uročitev uspešna. Seveda pričakujemo odgovore od Nacionalnega inštituta za javno zdravje v zakonskem roku. Kaj je bila vsebina teh vprašanj pravzaprav? Bistvo vprašanj so navedbe strokovnjakov oziroma zdravnikov, ki so bile zbrane v dokument in pravzaprav spodbijajo strokovnost ukrepov, ki jih predpisuje NIJZ. Bi morda še koga povabila k sodelovanju? Zelo bomo veseli, če prepoznate v tem gibanju Triglav prostor, kjer se lahko izrazite tudi vi. Odprti smo za sodelovanje praktično na vseh ravneh življenja. Tako da dobrodošli.